imamo to sliko. Kako smo se zmenili, najprej komentar na SDS-ovo tiskalko in potem ga Živjo, neko zdrav. Ja, najprej bi se želel odzvati na tiskovno konferenco, ki jo je imel pred kratkim SDS. In sicer je v proceduro vložil zakon, ki ga je odprla tudi Združena levica. To je zakon o socialno-varstvenih prejemkih in pa zakon o dedovanju. Namreč očitno so ugotovili podobno stvar, kot jo ugotavljamo mi, da je po našem zakonu o dedovanju in po zakonu o socialno-varstvenih prejemkih od Svetlikove reforme leta 2000 dalje uvedeno, da socialna pomoč ni več pomoč, ki jo država posamezniku da, ampak je pomoč, ki je oblika dolga, oblika kredita, ki jo posameznik oziroma njegovi potomci morajo vrniti. In v bistvu v Združeni levici smo želeli v kratkem predlagati, ampak je zdaj to namesto nas že upravil SDS, da se to spremeni na način, da socialna pomoč ni več vračljiva. Se pravi, da če prejemnik socialno-varstvene pomoči umre, njegovim potomcem ni več potrebno te pomoči vračati, ker se nam to enostavno zdi absurdno, po drugi strani pa marsikoga, ki bi socialno pomoč potreboval, demotivira, da bi za to pomoč sploh zaprosil, ker je enostavno v skrbih, da bo znov bremenil svoje potomce, če se mu kaj zgodi. To pozdravljamo, seveda pač to pobudo, ki jo je dala SDS, predvsem je pa hkrati na nek način čudno, da niso podobne zadeve uredili že leta 2012, se pravi reforma v tej smeri, kot je zdaj, da je socialna pomoč oblika kredita je bila sprejeta leta 2010, 2012, ko je imela SDS vlado, pa nekak ni šla v smer, da bi to ukinila, ampak je šla v totalno drugo smer, namreč Zujfom je še dodatno zarezala v socialno-varstvene prejemke, tako da zdaj pozdravljamo, da so se leta 2015 vendarle spremenila njihova stališča do socialne države in upamo, da je to nek dolgoročen trend, mi bomo pa seveda tokrat njihov predlog podprli, ne kljub temu, ampak prav zaradi tega, ker je v totalnem nasprotju z 25-letno prakso te stranke. Okay. Ja, torej včerajšnji komentarno včerajšnji nastop Janka Vebra, ki se bo očitno do konca upiral v aferi Telekom, če lahko temu tako rečemo, opozoril je tudi predsednika vlade, da mora biti krši 366. člen kazenskega zakonika, za katerega je zagrožena tudi zaporna kazen od 1 do 10 let zapora. Kakšen je vaš komentar? Naš komentar na afero Weber je enak kot prejšnjič, se pravi v bistvu vsebina tega pravnega ping-ponga med Webrom, Cerarjem in Toninom je v resnici merjenje znotraj koalicijsko merjenje mišic med SD-jem in SMC-jem. Kar se zdaj zadnje čase dogaja, pa mislim, da postaja vse bolj evidentno, da je Weber za to vlado postal nesprejemljiv zaradi svojih protiprivatizacijskih stališč in v Združeni levici nas skrbi, da je to tudi razlog, zakaj se mu je tudi sama stranka SD nedavno na nek način odrekla in ga pustila samega. Tako pa vidite v ravnanje v politiki, da minister premijaju grozi z porekod zaporom. To je zdaj vprašanje, ki ga morata ona dva razrešiti, tega mi niti ne bi sodel, ker te pravne vsebine ne bi ocenjeval, ker kot smo rekli, pravo je tukaj samo oblika spopada. Dejanski spopad pa je med privatizacijskimi in protiprivatizacijskimi naravnanosti enih in drugih. Kako boste poslanci zelo odločili jutri? Zagotovo ne bomo podprli Mira Cerarja in Mateja Tonina, več pa jutri. Hvala. Hvala.